Sedaj se zdaj vas pa še eno svoje osebno vprašanje vprašal. Pravzaprav molitev je tista, ki nas dejansko poveže. In na drugi strani, če pogledamo, pravzaprav, kako pravzaprav, kakšen je pa tisti način, da mladi človek v svojem rastosti, mladosti sliši Božji klic, verjetno vsak na svoj način. In Bog, tista ljubezen je tista, ki vedno bdi nad nami, da tudi las ne pade iz glave. In kako pravzaprav bomo nas ta Bog dejansko kliče? Ja, želela bi, da bi bilo vsakemu mlademu dano, da bi se mogel in želel postaviti pred dobroto nebeškega očeta in v molitvi prositi za tisto luč, ki bi mu pokazala, kaj je njegov življenjski poklic, kjer bi izpolnil svojo življenjsko nalogo in bil najbolj srečen. Žal se danes zamenjujeta dve besedi, poklic in karijera. Z mladimi bi se bilo treba jasneje pogovarjati o tem in povedati, da na primer karijera ni tisto, kar bistveno zaznamuje življenje, ker je le neka predanost službi, ki jo je pač treba opraviti in se v življenju lahko večkrat zamenja. Karijera v sebi ne vključuje osebne podaritve drugi osebi, pač pa le neki inštituciji, zato pogosto tukaj ostaja človeku praznina in osamljenost, ki se slej ali prej pokaže. Nasprotno pa gre pri poklicu za pot življenja. Gre za odgovor na klic ljubezni, na predanost tiste osebi, ki jo vzljubimo za celo življenje. Če je to Bog, se oseba posveti njemu in vstopi v redovniški, duhovniški ali misijonski poklic. Če je to oseba nasprotnega spola, se ustvari družina. Velika pridobitev za mladega moža in ženo je, če je odprt za navdihe srca, kjer se rojeva povabilo k popolnemu darovanju samega sebe, neki drugi osebi in sicer v skladu z Božjim načrtom. Zahvaljujem se vam za te lepe misli in Bog povrni. Hvala tudi vam.